Hej, živijo, Filip tukaj. Na začetku bi vam eno stvar rad povedal in sicer v zadnjih letih sem spoznal in sodeloval ali pa šel na kosilo za marsikaterim direktorjem ali lastnikom kakšnega slovenskega milijonskega podjetja. Z marsikaterim izmed njih smo pa dejansko tudi kot marketinška agencija sodelovali in tega vam ne razlagam zato, da bi se hvalil s tem dejstvom, ampak zato, da vam povem, da bolj, ker sem opazoval te ljudi, bolj, ker sem se pogovarjal z njimi, bolj, ker sem probal nekako prideti v njihovo glavo, bolj sem nekako razumel, da vsi te ljudje verjamejo v neke take kontroverzne marketinške resnice oziroma, da ta podjetja verjamejo v določene stvari, v katera ostala manjša, manj uspešna podjetja ne verjamejo. In danes v tej epizodi, v tej oddaji, v tem videu bi vam v bistvu rad povedal, kaj te stvari so. Ne rečem, da se morate z njimi strinjati, verjamem pa, da če boste vsaj v prakso dal eno izmed njih, da se zna vaše poslovanje zelo hitro spremeniti na seveda zelo bolje oziroma pač iti v smer, v katero si želite iti. Mi grede za vse tiste, ki me še nikoli niste vedeli, moje ime je Filip Pesek, to je načeloma en tak improviziran Filip Pesek show. Zakaj ga ne snemam v studiju s profesionalno opremo, tako kot ostale, zato ker sem trenutno v Dubaju. Ta struktura sicer ne ponazarja Dubaja, jaz sem hotel vdajo posneti tako, da bi se zadi videla cela dubajska marina tukaj iz našega hotela. Ampak problem je, ker je zvok katastrofalen, v Dubaju se cel cajt nekaj gradi, cel cajt nekaj raste in zato pač smo danes tukaj nekje v nekem lobiju in verjamem, da v bistvu vam bo tale teh šest kontroverznih resnic zelo všeč. In jaz kar predlagam, da začnemo s prvo, oziroma zelo všeč, no pač kontroverzne bodo, mogoče vam tudi ne bodo všeč, kaj pa vem. Torej prva stvar je, nobeno veliko ali pa hitro rastoče podjetje, dajmo reči, ne gleda na marketing kot na strošek. Pika. Glih, ker sem v bistvu letel sem v Dubaj z Nastjo, sem bral marketing magazin iz novembra. In v marketing magazinu imajo pa tam na konc vedno neke zanimive grafe pa številke. In tam je bil en podatek, ki me je tako zelo fasciniral. In sicer mislim, da je pisal, ne zdaj točno, ali Mercator, ali Spar, ali Lidl, ali Hofer, en izmed teh štirih, ali pa mislim, da kar vsi štiri, imajo nek mesečni marketinški budžet nad milijon. Jaz mislim, da celo, da je Spar, mislim, da porabo okrog 4 do 5 milijone v mesecu novembru leta 2020. In zdaj moje vprašanje vsem vam je, a mislite, da Spar ta denar v marketing, v TV reklame, predvsem v njihovem primeru, da ta denar investirajo zato, ker bi si mislili, ah, se to je v bistvu samo en tak branding, to itak nima efekta, pač ok, dejmo, ali dajo ta denar tega zato, ker verjamejo, da dejansko zaradi tega so njihove trgovine bolj obiskane, da ljudje pridejo bolj pogosto, da kupijo mogoče več stvari, ki bi jih mogoče brez reklam ne bi. Ja, odgovor je precej logičen, valjda, ta podjetja investirajo v marketing zato, ker vejo, da kljub temu, da je ta njihov marketing nemerljiv, mi gre, da jaz nisem zagovornik televizijskega oglaševanja oziroma sem, mislim, verjamem predvsem to, da se da na digitalu s tem istim denarjem dosti več narediti, ampak ok, tudi če se oglašuje na televiziji, Spar ve, da to za njih ni strošek oziroma ve, da se bo z tega nekaj dobrega razvil. Mogoče ne takoj, ampak eventuelno pa, zato ker Spar in vsa ostala velika podjetja v kjerikoli branži, seveda ne govorim samo o prehrambeni branži, se tudi unike prodajo avte, unike prodajo igrače, unike prodajo pasjo hrano, se deluje vse po istem principu. Vsa ta velika podjetja namreč, še vedno smo znotraj te resnice kontroverzne ena, vsa ta velika podjetja imajo eno glavno prioriteto in to je, mi moramo biti vidni in mi moramo zgraditi awareness oziroma moramo pač doseži to, da nas ljudje dejansko prepoznajo, da vejo za nas, ker vsa ta velika podjetja se dejansko zavedajo, da če te ljudje ne poznajo, če ljudje niso slišali zate, če takrat, ko razmišljajo o nečem, se ne spomnijo na vas, da pa dejansko tudi od vas ne bodo kupili. In če boste še vi nekako s to isto mentaliteto štartali v podjetništvo, v tole marketinško igro, se vam znajo zgoditi nekako zelo lepe stvari. In kar morate vedeti je, jaz vem, da imam verjetno marsikdo izmed vas slabe izkušnje za oglaševanjem. In
mislim, ali pa da je imel kakšno negativno izkušnjo, se večina podjetnika ve, kaj dela, ima zelo, zelo, zelo dobre izkušnje z oglaševanjem, ampak tudi dajmo reči, da imate neko slabo izkušnjo za sabo, vi morate vedeti. Tudi tista marketinška kampanja, ki je bila mogoče čist narobe zastavljena, pa ki mogoče ni dosegla tistega cilja, ki ste si ga vi želeli. Jaz osebno verjamem, da je bila ta kampanja na dolgi rok za vas vsem dobra, oziroma da je boljš, da ste jo naredili, kakor pa da jo ne bi naredili. In zakaj tako mislim, oziroma zakaj, da ne bo pomote, jaz ne zagovarjam slabega marketinga, jaz mislim, da mora biti vsaka kampanja, vsak evro, ki ga investirate v oglaševanje, hudičevo dobro premišljen in da se pač z denarjem, ki ga neko podjetje nekam da, s tem se seveda ni zaigrati. Hočem vam pa povedati resnico številka 2. In ta resnica številka 2 je, velika podjetja, oziroma hitro rastoča podjetja, oziroma vsi te direktori, lastniki, ki jih poznam, vsi te, ki stojijo zadaj za temi velikimi slovenskimi in mednarodnimi zgodbami, imajo nek tak moto. Jaz ga bom probal, pač mislim, ker se je marsikdo izmed teh ljudi, ki ve, ki razmišlja na veliko, tega ne zna artikulirati in jaz sem to nekako zapisal v tale stavek. Torej, marsikatero veliko ali hitro rastoče podjetje raje zapravi 1 evro, s katerim zgubi 10 centov, kot pa da tega 1 evra sploh ne bi zapravili. Še enkrat, velika ali hitro rastoča podjetja raje zapravijo 1 evro, oziroma investirajo v oglaševanje 1 evro, ki jim zgubi 10 centov, kot pa da tega 1 evra sploh ne bi investirali. Kaj to v bistvu po domače pomeni? To v bistvu pomeni, da ta velika podjetja oziroma vsi, ki jim pač v poslu ratuje, se zavedajo enega pojma, ki se jim reče lifetime oziroma customer lifetime value. Reče, obstaja celo kratica, reče se CLV. Ne, to ni Mercedes CLA, ampak CLV. In što se o tem, da če, torej, če jaz kot podjetje porabim 1 evro in sem zaradi tega v tistem kvartalu za 10% od tega enega, ali pa dajmo reči, da sem zapravil 3000 evrov v neki kampanji in da sem pol, ne vem, iz tega dobil direktno merljivo nazaj 2600 evrov profita, torej karikiram, naredil sem 400 evrov minusa, dajmo reči, da ne vem, kako že to procentov je. Ja, v redu, ok, sem v unem kvartalu naredil minus. Sam, kaj mislite, da unike so kupili v tem kvartalu nekaj od vas, da jim v naslednjem kvartalu ne boste nič prodali? Mislite, da tist, ki je mogoče danes nekaj kupil ali pa v tem kvartalu nekaj kupil, da ne bo naslednjem kvartal dol priporočila nekomu drugemu, ki bo potem kupil nekaj od vas, kljub temu, da niste za polovno osebo mogli nobenega advertising budžeta namenati, ali mislim, tako, malo je treba razmisliti, ali pa ne vem, vsi ti, ki so videli vašo to reklamno kampanjo, pa niso kupili, a mislite, da bodo zaradi tega v naslednjem kvartalu, ko bodo spet videli nek vaš oglas, a mislite, da bodo bolj dovzetni za tist, kar imate, zato ker so za vas pred tem že slišali, ali mislite, da to, da je nekdo za vas prej že slišal, da je dejansko minus? Mislim, valjda, to je vse plus, to je vse awareness, to je v bistvu vse neke vrste branding. Se pravim, jaz osebno ne zapravljam veliko denarja, ali pa tudi vsi naši poslovni partneri, s katerimi delamo. Mi ne zapravljamo ogromne količine denarja na brandingu, mi zapravljamo predvsem ogromne količine denarja na kampanjah, ki so profitabilne, ampak hočem vam samo povedati, tudi če slučajno vaša kampanja, dajmo reči na neki kvartalni osnovi, prinese minus, kar se bram, cilj je, da prinese na kvartalni osnovi že plus, logično, ampak če slučajno prinese minus, zaradi pojma, ki sem ga preomenil, ne, ni cela, mislim, da je CLV, oziroma Customer Lifetime Value, torej pač koliko je neka stranka v življenjski dobi vredna za vas, da zaradi tega pojma je to še vedno zelo profitabilna kampanja in vsa ta velika podjetja to razumejo. Vse, ki nekdo oglašuje, recimo, dajmo si pogledati primer Pepsija pa Coca-Cola, vse, če zdaj Coca-Cola s konstantnim oglaševanjem, ne vem, pa se veste, koliko pač zapravijo, ta, mislim, ne veste, ampak niti ne vem, če hočete vedeti, ker številke so res ogromne. Če se zdaj nekdo namatra, da od konkurence spele stranko, vse zato je verjetno porabil dosti več energije, sam hej, ima stranko, ki pol vsak mesec spije 4 litre neke pijače, pa pol še naslednji mesec, pa naslednji mesec, pa naslednji mesec, pa cela njena familija, pa itd. Tako da ja, dejte to marketinško resnico številka 2
vzeti nekak v svoje računice, ki jih glede tega imate. Bo to smiselno? Ja, upam, da je. No. Se pravim, rahlo kontroverzno, kontroverzno, pač to je marketinški naslov, jaz o tem ne vidim nič kontroverznega, dajmo mogoče temu reči nenavadne marketinške resnice ali pa resnice, ki jih marsikdo se noče sprijazniti z njimi, ampak so resnice, no kakorkoli. Gremo naprej, številka 3. Je pa taka, videl sem že, oziroma predvsem to opažam pri manjših podjetjih, je pa tudi res, da marsikatero veliko ali pa srednje, malo, veliko podjetje se sooča s tem problemom, ker marsikdo, ki začne agresivno oglaševati, aktivno oglaševati, ki začne pač promovirati, dajmo reči, sebe oziroma svoje podjetje, ne vem zakaj, ampak dobi nek občutek, da je on zaradi tega manipulator, nategun ali pa nepredipravo. No, jaz danes tukaj sem zato, da vam med drugim povem, če delaš marketing in če delaš marketing na moralen in etičen način, potem nisi ne nategun, potem nisi ne manipulator, potem nisi ne nič tretjega, potem si pač človek, ki verjame v svoj produkt in želi ta produkt približati čim več ljudem. Tukaj je treba biti pozoren samo na dve stvari, da ne boste bolj res postali nategun. Torej, prva stvar je, da če nekaj obljubite, da pač to obljubo držite, oziroma da vaš produkt dejansko dostavi ali pa doseže to, kar vi obljubljate v svojih oglasnih sporočilih. Ne, torej, da če imate zdaj, če prodajate neke bombone, pa zdaj, če vi v reklamah trdite, da nimajo unih nezdravih ejov, pa pol, ker nekdo pride v ne bombone kupiti, vidi zadej seznam vseh nezdravih hejov, ja, pol niste zdaj, pol ste dejansko res v tisti negativni kategoriji, ampak dokar pa imate neko legitimno obljubo, za katero veste, verjamete, da drži, pol je pa načeloma vse ok. In recimo, eden izmed principov, ki ga imamo v naši marketinški agenciji, ki je v bistvu eno izmed naših sedmih načel oglaševanja, so v bistvu tri besede. In sicer naš v bistvu ultimativni marketinški sistem, ki mu mi interno rečemo magnetni marketing, temelji na v bistvu treh pridevnikih. In te tri pridevniki, bi bilo mogoče fajn, če tudi bi vaš marketing na njih temeljil, no se mi zdijo taki uporabni. Torej, prva stvar je iskrenost. Torej, da dejansko, ko komunicirate stvari o svojem produktu, da jih predstavite na iskren način, kar pomeni, da če obstaja slabost, o njej spregovorite, če obstaja neka realna primerjava, da jo poveste, če obstaja, ne vem, neka res konkurenčna prednost, da jo iskreno skomunicirate. Torej, da je ta komunikacija čim bolj iskrena. Vem, sli se vam mogoče kontradiktorno, če je to sploh beseda, od tega, kar ste navajeni, ampak ja, če boste iskreni, kar večina marketerjev vsejem dan danes ni, potem bo kupec to začutil, bo kupec to prepoznal in vam bo dosti hitrej zaupil, ker če boste vi eden izmed redkih, ki recimo govori o slabostih vašega produkta, ker variante navajena vaša konkurenca ne govori skoraj sigurno o, razen če pač mi za njih dajemo marketing, o slabostih njihovega produkta, pa boste seveda v očeh potencialnega kupca res zarastali in dosti hitrej vam bo zaupil. Torej, iskrenost je en tak pridevnik, igrivost je drug pridevnik. Ja, vem, sam mi smo resna firma, mi smo, ne vem, korporacija, mi ne moramo biti igrivi. Ja, lahko ste igrivi, vsak brand je lahko igriv, mora se pa seveda znati potruditi, pa mora biti igriv na smiselen način. To ne pomeni, da se pač v sklopu svojih marketinških kampanj se vcaj sam zajbavaš, sem pravičujem izrazo, ampak to pomeni, da znaš včasih kupca malo nasmejati, malo ga pretresti, malo ga presenetati, ga skratka spraviti, vedemo temu reči, dobro voljo, torej iskrenost je ena, igrivost je druga in tretja stvar je res samozavest. Torej, da, vkolikor obstajajo neki videomateriali, ki jih vaše podjetje naredi, da se skozi njih čuti neko vaše prepričanje ali pa prepričanje, ne vem, torej vas v to, kar prodajate, da se v tekstih potem, ko nekak se naredi neko vodni huk, ko se zadeva predstavi, da potem, ko je dejansko treba povedati, koliko stvar stane, da jo na samozavesten način predstavite, da poveste, hej, če bi radi to, potem vam bo to res pomagalo, predlagam vam, da to kupite danes, zdaj, takoj, tukaj, zato ker, itd. Torej, da zadevo, ko je pač treba, samozavestno predstavite. Recimo primer,
Če imate podjetje, ki letno generira več kot 200 tisoč evrov prometa, če imate željo rastati, če bi slučajno vi radi dela z nami, pol pejte na filippesek.com/1, pa si preberte več o tem, če ustrezate v bistvu trem pogojem, ki jih imamo, da sploh lahko postanete naši poslovni partneri. Še enkrat, to je filippesek.com/1. Lahko je številko, lahko je z besedo. Vidite, čist spontano, brez problema. Ne bom rekel, da so bile stavčne strukture idealne, ker ta cel video poteka brez skripte, ampak verjetno ste, niste zdaj pri mene začutili nobenega gledanja v tla, nobene nesigurnosti, itd. No, in predlagam vam, da tudi v bistvu, ko komunicirate, sej pravim, ne vi kot obraz, ampak ko vaša firma generalno, kakorko že komunicirate, da dejte res komunicirati na ta samozavesten način, vkolikor res verjamete v to, da ste dobri, najboljši, oziroma, da če verjamete v to, da ste najboljši, da to tudi pač nekako smiselno poveste vsem ljudem, ki vas spremljajo oziroma, ki si želijo od vas nekaj kupiti. Torej, če povzamem, to so bile tri resnice do zdaj. Prva stvar je, nobeno veliko podjetje ne gleda na marketing kot strošek. Druga resnica je bila, da tudi če na kratki rok slučajno kampanja ni profitabilna, je to še vedno profitabilna kampanja oziroma se to dosti bolj splača imeti, kot da sploh ne bi imel kampanje. In tretja stvar je, če delaš marketing, bodi oziroma nisi manipulator na tegun ali pa karkoli tazga, dokler pač vse te stvari izvajaš ločeno. Potem, ste še z mano, ste. Ok, resnica številka 4 je taka zanimiva. In sicer veliko se v tem marketinškem svetu govori o eni besedi. Reče se ji content marketing oziroma vsebinski marketing. Verjetno ste za njo že slišali. In štos pri tem vsebinskem marketingu je, da marsikdo ima ta vsebinski marketing v smislu, ok, vrejo, nekaj sem prebral, da moramo delati vsebinski marketing. Ej, Maruša, dej tam spiš, prosim, en članek, pa ga dej na Facebook. Vem, kar neki se, pač rekel so, da moramo, dejmo. A čuste, dela vsebinski marketing na ta način, prvič boste prodali dost manj, drugič pa ta boga Maruša bo za brezveze nekaj delala, kar nima ne repa, ne glave. Zato vsebinski marketing, če res hočete na nekem trgu vzpostaviti dober brand, je osnova, oziroma ne osnova, je glih tako pomemben, kot vse prodajne akcije. To ne pomeni, da morate vi polovico ali pa 70% marketinškega budžeta nameniti v vsebinski marketing, verjamem pa, da če torej v podporo tem vašim prodajnim kampanjam, če imate zraven neke zanimive vsebine, neke izobraževalne stvari, boste in na kratki, in na dolg, oziroma na kratki, tako na nek enomesečni rok, mogoče novte prodali več, ampak tako na kvartalni, pa na letni rok boste pa definitivno prodali več v kjerem kol podjetju, ko smo v okviru tega našega magnetnega marketinga dodali poleg prodajnih oferjev še vsebine, smo videli, da na kvartalni osnovi so šli rezultati zelo gor, zakaj, ker skozi vsebine se v bistvu to zaupanje potencialnih kupcev v brand res dvigne, zgradi se ta vez, postaneš dosti bolj dovzeten, potem tudi za vse te prodajne nagovore itd., ker če v bistvu si ti nekdo, ki cel cajt samo pač pič v smislu, pač, da nekaj hočeš prodati, potem te ljudje eventualno začnejo ignorirati, ker pač jim ne poveš nič uporabnega, ker ljudje vse en dan danes si želijo uporabnih informacij, jih zanimajo informacije prej, kar koli kupijo. Ne govorim, da vse, obstaja en določen segment impulzivnih kupcev, ker pač ko on v tistem trenutku išče ali pa ne vem, ko upiše neko besedno zvezo Volvo C6 16/2 v Google, pač hoče sam vedeti ceno, pa hoče poklicati, pa kupiti, sam večina kupcev ni takih, večina kupcev prej prije do te faze, ima še 11-mesečno fazo razmišljanja in če lahko v tej 11-mesečni fazi razmišljanja date v bistvu ljudem pravo vsebino, bo pa dejansko oseba sama od sebe na koncu rekla, hej, zdaj pa sem že toliko prebral v tem Volvotu, zdaj pa bi ga dejansko rad imel. Zato, ja, vsebinski marketing mora biti, seveda, smiselno, sistematsko zastavljen, ampak mora pač biti del celotnega vašega načrta in ne sme biti pač tam ob strani kot nek pač na Ptuju oziroma tam v koncih mojih staršev oziroma moje mame, so temu rekli, pomijek. Torej, ne sme biti pač ta content marketing tam na strani, kaj eno 13 prase. Ok, resnica številka 5. Dober marketinški kader
oziroma vrhunski marketinški kader, ali vrhunsko marketinško znanje, ni opcijsko, ampak je must, oziroma je nekaj, kar enostavno moraš, oziroma more vaše podjetje, če želi biti pač uspešno in veliko na dolgi rok, je to nekaj, kar more imeti. In tukaj je dejansko ogromno napak narejenih, ker v slovenskem podjetništvu obstaja, pa v podjetništvu nasploh ne obstaja ena taka logika, ja, karkoli bomo mi kupili, karkoli bomo mi zrihtali sami sebi, bomo najprej zbrali tri ponudbe in pa bomo zbrali uno najcenejšo. Super. No, če to delate pri nakupu toaletnega papirja, v redu, nov take panike, razen da pač ne bo feeling, ne, tako dober kot pri onemu dražjemu toaletnemu papirju, pa mogoče vas bo kaj srbel, skratka, zašli smo. Ampak catch je v tem, da če greste po tej logiki najcenejšega v sklopu marketinga, pač žal, verjetno na koncu res ne boste zadovoljni z rezultati. Da vam bom recimo nek primer. Jaz tukaj ne bom probal sam sebe prodajati, bom pa nekako probal prodati koncept, ki upam, da ga boste razumeli. Sicer v Sloveniji obstaja veliko marketinških agencij. Jaz načeloma z veliko lastniki pa direktori teh podjetij se zelo dobro razumem, jih dejansko zelo spoštujem. Vem, da marsikatera agencija zelo dobro dela, včasih tudi jaz kakšno stranko, ki je mogoče mi zaradi naše te panožne ekskluzivnosti ne moremo vzeti, jo z veseljem pošljem njim. Hočem povedati, da recimo, če zdaj pogledate neke marketinške agencije, pa dajmo pogledati v neke, imajo več kot 5 zaposlenih, pa ki imajo nek track record, torej pač, ki so dejansko pač dobre, pa vejo, kaj delajo, no. One pač imajo neko ceno, zdaj ne vem, se pravim, ne vem, kakšna je čist pricing logika vseh teh ostalih podjetij, ampak imajo torej res, pač so draže. Kot recimo, če bi tam enega SP-ja nekaj najdu. Ampak dajte se vprašati, zakaj so draže. Ja, ok, ker pač imajo več operativnih stroškov, pa ker morajo pač večjo profitno maržo stvariti, v redu. Ampak če ti delaš z marketinško agencijo, pa če delaš z dobro marketinško agencijo, ja, potem imajo oni tam v tej svoji marketinški agenciji specialista za Google AdWords, imajo specialista za design, imajo specialista za copywriting, torej za pisanje tekstov, imajo specialista za Facebook oglase, imajo specialista za, ne vem, tradicionalne medije, pa nekoga, ko v bistvu pozna že vse cene tradicionalnih medijev, pa vam lahko cene izrihta, imajo nekoga, ki se spozna na PR, imajo v bistvu video marketing ekipo, ki zna nekako smiselno te videe distributirati v obliki, tako pač, da bodo na koncu prodali. No in pa imate, torej, to je zdaj ta marketinška ekipa, ki dajmo reči, da vam računa X, in pa imate pa enega SP-jevca, ki nima ne videokamere, ki nima ne vez v PR svetu, ki ni mogoče nikoli zakupoval nekih tradicionalnih medijev, ki dejansko nima nobenega podizvajalca, ki je bil specialist za nekaj, ampak je on specialist za nekaj in v bistvu on glih ne more biti specialist za nekaj, ker pa bi mogel biti specialist za vse in v bistvu zna vse stvari tako malo površno. No in pol delate z njim. Ja, in on vam računa x deljeno s 3. Ja, mislim, zdaj pričakovati, da bo ta freelancer vam prinesel iste rezultate kot marketinška agencija, se mi zdi tako rahlo nerealno. In tudi je nerealno. Zdaj se veja, če pač najdete pravo marketinško agencijo. Bram, večina teh, s kjerimi se jaz družim, ki jih jaz poznam, so v redu. Ampak vem, da obstajajo pač tudi par šalabajzerskih agencij. Ampak niso zdaj one namen tega videa. Hočem vam samo reči, ko zbirate kader ali pa pomoč, ali je to, ali hočete nekoga zaposliti, ne? Pa se pravim, če je dober kader, ok, se takoj pogovarja. Mislim, spet, če ste zaposlili kader za 5000 evrov bruto, s tok pa tok izkušnjami boste verjetno dobili boljši kader, kot če ste zaposlili kader za 2000 evrov ali pa 1800 evrov bruto. Verjetno to ne bo isti kar. In jaz tukaj res na vašem mestu ne bi šparal. Ker če je ta oseba ali pa ta marketinška agencija, ki vam dela marketing, če znajo, oni za vas tako ali tako ne bodo strošali, ker kakorkoli vam bodo računali, dajmo reči, da vam vzamejo 5000 evrov na mesec. Ja, če oni zdaj vam vsak mesec prinesajo od 20.000 evrov prometa dodatnega, ki ga prej niste imeli, vi imate pa s tem dodatnih stroškov dela za 7.000 evrov, torej ustvarijo 13.000 evrsko profitno maržo, vi ste jim pa plačali 5 evrov, je to še vedno 8.000 evrov, ki je pač vaših, ki jih prej niste imeli. Plus, seveda dobivate nove stranke, nova priporočila, širi še v bistvu vaša baza ljudi, ki vas poznajo, itd. Zato dejte res, ko zbirate marketinški kader, ali pa marketinško agencijo, dejte raj plačati več, ali pa mogoče raj razmišljati o tisti dražji opciji,
kakor pa da pač kar neki na vrat na nos naredite. Oziroma, če ste eden izmed tistih res mini podjetnikov, torej ne vem, podjetnikov, ki letno naredijo, ne vem, 50 tisoč evrov, 40 tisoč evrov, 70 tisoč evrov, 30 tisoč evrov, 110 tisoč evrov, če ste v tem sklopu, pa bi vam jaz dejansko, moj predlog za vse vas bi bil, da dejte, dokler ne dosežete neke stopne, kjer bi imeli, ne vem, 3-4 zaposlene, dejte ta marketing delati sami, ker bo pa se pač dejte vi naučiti stvari v marketingu, ker bo na dolgi rok boljš, ker tudi če vi kot podjetnik na neki točki boste hoteli, oziroma boste mogli enostavno zato, ker nevte imeli več časa sodelovati, mislim, če ste hoteli sodelovati z marketinško agencijo, je fajn, da imate vi vsaj neko osnovno marketinško znanje, da boste lažje komunicirali s to marketinško agencijo, oziroma da če boste eventualno mogli imeti in interni in zunani kadr za marketing, da boste interni kadr znal voditi itd. Zato jaz za vse tiste, ki ste res nekje na začetku podjetniške poti, dejte se izobraziti o marketingu, dejte, ne vem, brati marketinške knjige, dejte gledati moje videe in početi vse te ostale stvari, no, ker mislim, da bo za vas na dolgo, mislim, da je v bistvu ta investicija v marketinško znanje dejansko ena izmed boljših investicij, ki jih lahko naredite, se pravim, pa kanote več med, ko boste iz te majhnosti prerastili v malo bolj resno podjetje, pa kanote več med časa, pa ko ste imeli že kapital, da investirate v to marketinško ekipo, ali interno, ali zunanjo, pa pač to zadevo naredite. Ok, smiselno, to je bila resnica številka 5 in zaključujemo z marketinško resnico številka 6. In to je, da je praktično nemogoče se prepogosto pojavljati. Iz neznanega razloga ima veliko direktorjev, lastnikov, vodi raznih podjetij občutek, joj, a pa nismo mogoče zdaj malo preveč agresivni, ali pa a se ne pojavljamo zdaj že malo preveč pogosto. In ponavadi to prepričanje temelji na tem, da sta vam dve stranki napisale e-mail, hej, preveč vaših oglasov videvam, joj, ali pa poslali ste mi en mail preveč, unsubscribala sem se, joj. Pač, prvič, če vaša prepričanja temeljijo na torej dveh feedbackih, ki ste jih dobili, s tem, da vseh ostalih tisoč ljudi, ki ste jim poslali e-mail, pa ni dal nobenega feedbacka ali pa celo neki kupel, pol morate pač najprej razčistiti, torej na kakšnem vzorcu vi feedback oziroma feedback pobirate oziroma kako sploh svoje prepričanje tvorite. Ampak pustimo to, to je ena druga debata. Kar sem vam hotel reči je, da je da dejansko praktično ni mogoče biti prepogost. Edina stvar, ki jo lahko naredite je, da ste preveč dolgočasni. Torej, da vam bom primer, da bi vi zdaj prišli na eno spetno stran, recimo spetno stran od tega hotela, in potem bi, in pa pač ne bi kupali, ali pa ne bi rezervirali, in potem bi v bistvu po spletu naslednjih 6 mesecev videval identičen oglas za ta hotel, ki se nikoli ne bi nad spremenil, ker bi bil skozi isti, pa bi še SMS dobilo tega hotela z istim tekstom, pa bi vas še nekdo poklical z istim tekstom. Pač, to bi bilo mogoče malo butast, ker to je pol dejansko, ker tukaj ni nobene kreativnosti, ni nobene vsebine, ni ničesar. Torej, pa tudi v tem primeru bi jaz kot lastnik tega hotela rajš, mislim, nisem lastnik tega hotela, ampak če bi bil, bi dosti rajš naredil to, kar sem zdaj rekel, torej distributiral dolgočasno sporočilo naslednjih 6 mesecev, kot pa ne distributiral sploh nobenega sporočila, ker po mojem bi odziv prodajni na onih 6 mesecev dolgočasnosti bil vsem boljši, kot če sploh nič ne bi bil marketinško aktiven. Zato naj vas ne skrbi, če vsa ta velika podjetja, torej, če vam zdaj rečem, naštejte 5 podjetij, ne, pa boste rekli, ok, Apple, Nike, Coca-Cola, lalala, pa vse, ne vem, slovenske banke, ki jih povsod videvate, pa, ne vem, zavarovalnice itd. Če one niso uspele prijeti do točke, ker, ne, zdaj recimo, ok, zavarovalnica Triglav vsako leto sponzorira Planico. Kaj? A zdaj boste pa 8 let gledali Planico in pa boste 9. leto boste, lej, Planica, vmes je reklama za Triglav, veš kaj je Triglav, zdaj pa te jaz že 9 let gledam tega fantka na posli, ki tam skače pa sanja o tem, kako bo on šel na polete. Zdaj pa, ker vas že 9. leto gledam, ste pa vi dosegali moj plato in ste preveč pogosti, zato jaz, ki sem do zdaj imel zavarovanje na zavarovalnici Triglav, evo, zdaj bom poklical mojega agenta, bom mu rekel, veš kaj, preveč oglasov imate, hvala na svijene. Mislim, a se vam to zdi kot realna scenarij, ja seveda, to ni realna scenarij in zato res ne imeti tega občutka, da lahko kakorkoli nekako ste na enem trgu preveč prisotni.
kar morate razmišljati, se pravi, kako v bistvu ste lahko res čim bolj prisotni, oziroma kako lahko čim več kanalov pokrijete, kako lahko ta omni channel oziroma omni prezenco skozi marketing dosežete. Jaz vem, da bo mogoče ta primer malo pristranski, zato ker pač Nastja je moja žena, vem, je tudi naš poslovni partner, pa čudovito sodelujemo, ampak oni so res, torej v sklopu podjetja oziroma brenda Malinca, oni so res v Sloveniji ustvarjali en tak zelo lep omni channel primer in tudi zaradi tega zelo lepo rastejo iz leta v leto. Ker oni ne samo, da so pametni in da na digitalu, torej poleg vsebinskega marketinga, pa da imajo prodajne vsebine od Googla, Facebooka, Instagrama, do tega, da imajo organski marketing, da imajo super poštiman email marketing, da imajo, ne vem, vse ostale marketinške stvari, ok, torej digital imajo, dajmo reči, pokrit, TikTok, pa še vse ostale zadeve, ki jih izvajajo, poleg digitala pol delajo super s tradicionalnimi mediji, imajo PR, imajo televizijo, imajo jumbote, imajo pač vse ostale stvari, torej dosegle so res to vse možne kanale, kjer se one lahko dotaknejo kupca, ga spomnejo na to, da obstajajo, mu nekaj novega povejo, vse te kanale zelo lepo izkoriščajo. Seveda, a je še kaj rezerve za Malinca na slovenskem trgu? Absolutno. Hoče vam samo povedati, da če imate nek široko potrošen produkt, ki ni glih tako za ene 200 ciljnih strank v Sloveniji in to je to, ampak če imate široko potrošni produkt, dajte si res, ne vem, napisati magar nekam, ok, če bi bil moj marketinški budžet neomajen, kje vse bi lahko bil, oziroma na katerih medijih bi se lahko pojavil in pol se vprašate, ok, aha, to imam, tega nimam. Zakaj pa teh štirih stvari nimam? Ok, koliko prometa, ali pa, a bi lahko investiral, a bi lahko povečal moj marketinški budžet, da dam denar še v te kanale, ker variante meni, če boste dali denar v več kanalov ali pa v en isti kanal pač dali več budžeta, karkoli od tega pač hočete narediti, se bo to poznalo na vašem prodajnem rezultatu. Če bodo kampanje na spletu, pa če bodo pametno zastavljene, se bo to verjetno poznalo takoj, še isti dan ali pa v roku enega tedna. Če boste šli na tradicionalne medije, v redu, tam moraš biti malo bolj potrpežljiv oziroma rezultati ponovat malo dlje trajajo, ampak se bram. Danes se gre v bistvu za ta multiple touch point oziroma za to multiple touch point situacijo, kar pomeni, da sej oglas na televiziji ni namenjen temu, da oh fuck, jaz pa nikoli nisem še slišal za ta brand, aha, zdaj sem pa videl TV reklamo, oh, zdaj on šel pa kar kupiti. Ponavad se ne zgodi to, ampak, torej nekdo te vidi na TV-ju, pol zate sliš po radiju, pol mu en friend pove nekaj o tem brandu, pol gre na spletno stran, pol ne kup, pol ga začnejo retargeting oglasi obdelovati, pol še enkrat vidi na TV-ju, pol še enkrat sliš po radiju, pol ga pa zadane en ta prav Facebook oglas, ali pa Instagram oglas, ali pa YouTube oglas in pol se on reče, no ok, zdaj pa jim dam priložnost in pol kup in pol, če ste pametni, še naprej komunicirate s to osebo in ponudite ostale izdelke in date novo vsebino in razložite nove stvari in ta oseba potem začne ponovno kupovati. In eventualno postane vaš lojalni fan, ki potem kot nek tak mini ambasador dela marketing za vas popolnoma brezplačno, plus še vedno veliko stvari kupuje od vas. In to bi bilo to neko šesto načelo. Torej, ne vas ne skrbi, da boste prepogosti, ampak dajte razmišljati o tem, predvsem kako ste lahko bolj pogosti, ker ne glede na to, koliko ste veliki, ste verjetno premalo pogosti, oziroma če bi bili bolj pogosti, bi več prodali. In to je bil tale moj video o šestih kontroverznih marketinških resnicah. Upam, da vam je bil všeč, upam, da vam je bil ok. Če vas karkoli zanima, ne vem, kjerkoli je to objavljen, če spore napišete komentar, z veseljem na njega odgovorim. Oziroma, se veste, ne, na koncu nek tak pitch more biti. Če bi radi imeli enega tazga partnerja, enega tazga, eno tako marketinško ekipo ob vaši strani, s katero bi lahko dejansko dosegali rast, ki si jo želite, poskočite na filippesek.com, pošiljnica 1, pa si preberte, če pašemo skupaj. Prav? Evo, to mislim, da je za danes to. Še enkrat vesel bom vašega komentarja sporej. Še bolj bom pa vesel, če katerokoli izmed teh šestih marketinških resnic, če začnete v bistvu verjeti vanjo in jo predvsem uporabljati v sklopu vašega podjetja, vašega poslovanja in vašega
marketinga. Naj bo to za danes vse. Moje ime je Filip Pesek, z veseljem sem naredil ta video za vas in lepo se imejte, se vidimo kmalu. Čau!